tam posodo, pa kaj pomi, pa kaj naredi. V meni je tisto noter, da če mi nekdo nekaj reče, tole naredi, tudi slučajno ne bom tega naredil. Bom šel za nalaž po drugi poti, po ovinku, ne boš ti meni rekel, kaj bom jaz delal. Štiri, akcija. Klemen, zdaj v bistvu nekaj si se začel pojavljati na YouTube, na Facebooku, vse posod te je dost. Pa verjamem, da marsikaj ga malo zanima, kdo pa si ti. Enim gremo v nos, enim je všeč, tako da se sorte. V bistvu zdaj, no, kot sem te prej rekel vprašanje. Klemen Bec, kdo je to? Klemen Bec, kdo je to? To je ful težko vprašanje. Jaz se glih za to? Pizderija, nisem dejansko nikoli sam sebi še odgovoril tega vprašanja. Ja, v bistvu point tega je, da kako ti vidiš, če se nazaj pogledaš, sebe. Madonna. Dejstvo je, da jaz recimo sem šel čez razno razne procese sam pri sebi. Pa recimo tam bi jaz recimo sam pri sebi življenje tako postavil, do 20 leta pa po 20 letu. Jaz sem recimo sam pri sebi rekel, kaj v življenju hočem postati. To je bila ideja, da recimo imam neko svoje podjetje, da grem na svoje, da delam stvari zase, da imam sam kontrolo nad celo zadevo. Tako da v prvi meri bi rekel, da sem želel biti podjetnik. To se je v bistvu zdaj leta 2015, ko sem šele začel te stvari delati, sem v bistvu, na začetku je tako, ne veš, si ali nisi, ali je to prav, kaj delaš, ali narobe, kaj delaš, učiš se sprot. Zdaj v tem trenutku bi lahko rekel, da sem podjetnik, da sem prišel do te točke, in to je tudi v bistvu, kako bi rekel, hkrati izpolnitev mojih sanj in tistega cilja, ki sem si ga zadal recimo tam okoli 20 leta. Tako da v prvi meri bi rekel, da sem podjetnik, tako da karkoli se tiče vsega mojega dela, kar počnem, ali studio Vitaja, ki je bil prvi fitness ženski tle v Sevnici, ki smo ga naredili, in pa King's Gym, druga blagovna znamka, ki sem jo naredil, pa smo naredili v Sevnici 24-urni fitness, pa v Krškem zdaj 24-urni fitness, pa verjetno bo še kje kakšen. Tako da v prvi meri delam na tem. Podjetništvo, ne recimo, fitness je sam, fitness mene veseli. Od nekdaj recimo sem imel nekako, sem se športom tudi kaj ukvarjal, pa tako naprej, ampak fitness je sam branža, sam pač en segment, nima veze, mislim, bom tako rekel, velika večina fitneserjev, tisti, ki imajo svoje fitnese, v bistvu so v prvi meri dosti bolj fitneserji, bodybuilderji, osebni trenerji, niso pa toliko podjetniki, pa ne razumejo toliko, ne vem, marketinga, ekonomije, financ, milijon drugih stvari, ki je treba zraven še zajeti pri vsakem poslu, in fitness je pač posel, koliko vsak drug. Koliko, če imaš frizerski salon, tako če imaš firmo, ki ima 300 zaposlenih, pa delaš neke plastične delčke, koliko je, ne vem, karkoli, si zamisliš. In v bistvu je treba celo zgodbo na ta način razumeti in jaz mislim tudi, da je v resnici, zakaj sem prišel do te točke, kjer sem. Se pravi, da imam zdaj že 3 fitnese, pa delam stvari naprej, bi rekel, sam zase mogoče dober pa uspešno, relativno sploh za okolje, v katerem smo, ki je načeloma dosti tako, bom rekel, pesimistično pa negativno naravnano. Se mi zdi, da je kar dober, vse skupaj ven išlo, tako da v prvi meri je treba biti podjetnik pri tej zadevi, ne fitness trener. Fitness trener je moja druga služba, moj drugi posel. Treniram stranke, tako da, ampak to je tako, to je v bistvu nastalo zraven ob tem, kot v bistvu tista stvar, kot nek hobi zraven, ukvarjanje s športom in, kako bi rekel,
Pri osebnem treningu je pa tudi tako, ne? Če se zdaj še sam tega malo dotaknem. Veliko ljudi želi biti osebni trener, veliko ljudi je že osebni trener, en kup programov obstaja, da si dejansko lahko čez noč postaneš v današnjem času osebni trener, ampak osebni trener je biti več kot to. Ne? Jaz recimo vse izkušnje, ki sem jih prej dobil z delom kot študent in tako naprej, in skozi real life, dejansko včasih mogoče nisem vedel, zakaj nekaj počnem, zdaj, ko sem osebni trener, vem, da so mi vse te stvari dejansko pomagale do te točke, da ljudi, stranke čez drugače obravnavam kot nekdo drug. Meni je recimo ful dobra izkušnja bila, da sem delal v zdravstvu in iz tega vidika, tist, kar sem se tam naučil, pa medicine, kot kar sem se tam naučil, mi dejansko ful veliko pomaga pri tej celi zgodbi, tako da širina, ki sem jo dobil skozi prej, skozi life, mi je v bistvu zelo pomaga na tem, da sem, mislim, da sem kot osebni trener kar v redu, no, na dobri poti. Čeprav recimo moram iskreno priznati, da ne delam toliko recimo proaktivno v tej smeri, kakor mogoče kakšni drugi trenerji, ki so izključno samo osebni trenerji, se pravi, da poglabljajo svoje znanja skoraj v ekstreme, ne? Ampak dobro, ne? In v bistvu delajo sem to. Ne? Jaz recimo sem v prvi meri, tako kot sem rekel, podjetnik, tako da, ker skrbim za podjetje in za drugo širino tle okoli, tako da, ampak zaenkrat sem to jaz, ne? Se pravi, Klemen Bec je v prvi meri podjetnik, pa pol trener, pa milijon drugih stvari še, ki zraven potegne podjetništvo v Sloveniji, ne? Od tega, da je treba veliko dela sam narediti, ne? Se pravi, ne vem, od popravil, čiščenja, psihiatrične pomoči določenim osebam, mislim psihiatrične, bom tako rekel, v šali, ne? Pa če se pogovarjaš, ne? Hočeš s komunikacijo malo predebatirati določeno stvari, tako da prinese to delo en kup stvari zraven. Na vsem mislim, tukaj se tudi pol navezuje moje naslednje vprašanje. Imel si zelo dobro službo. Zelo dobro službo. Dobro plačano. Plača, lej, ni bila minimalna. Zihar šiht, tako bi rekli, ne? Zihar šiht, lahko bi delil do penzije to. Plača je bila, ne vem, mislim, da sem jure 300, jure 400 nekaj tazga ven dobil. Se ne spomnim, se pravi, ni bil minimalec, je bilo za neka sredina, ako bi rekel, neka povprečna slovenska plača, kar v bistvu se čisto lepo da živeti, ne? Ja. Tako da... Ampak ti si v bistvu to, ko bi eni rekel, ja, to bi bila delo do penzije, ti si to rekel, ne grem se tega, jaz grem za sebe. Se pravi, grem v bistvu malo z glavo skozi zid, v eno stvar, marsikaj bi rekel, ja, leko, ki je neumen, ne, zakaj se je v to spustil, ne? Ampak v bistvu ti si to naredil, pustil si sigurno šiht, sigurno penzijo in si šel v podjetništvo, ja, za sebe. Ja. To je, jaz recimo, to je stvar DNK-ja, po moje genetike malo, kak si po naravi. Ne? Eni smo za to, eni tudi slučajno niso za to, sem jaz recimo noter v UKC-ju so recimo ljudje, mislim, to je pač primer, tam, kjer sem delal tudi še kje drugi, ampak recimo ta zadnja služba, ki je bila v javni upravi, so ljudje noter, ki so skozi za računalnikom srečni, veseli, dejansko so na minimalcu, pa delajo, ne vem, maj sam še 2 leti do penzije, se pravi, delal res cel life noter in tako, ko ga vprašaš, recimo, ne, ker sem tako pol iz firca malo, ne, ljudi spraševal, v bistvu bolj zase za svojo informacijo, pač to tako je, ampak jaz recimo sem pa tak tip, da oziroma, če dam primer, ne, moja mama mi je zmeri doma govorila, ko sem bil, ne, 8 let star, 9, 10, pač majhen otrok, mi je zmeri govorila, ne, daj, zdaj, ko boš pa sam doma, pa boš kaj pospravil, ne, pa vzem sesalc, pa malo posesaj, ali pa imaš tam posodo, pa kaj pomij, pa kaj nared, ne. V meni je tist noter, da če mi nekdo nekaj reče tole nared, tudi slučajno ne bom tega naredil. Bom šel za nalaž po drugi poti, po ovinku, ne boš ti meni rekel, kaj bom jaz delal, ne. In nek tak upor, mogoče otroški je bil na začetku, ampak dejansko se je to kazalo skozi ves čas naprej. Če mi nekdo pa ni rekel, kaj moraš narediti, sem pa naredil vse in še več, preveč. In recimo zadnjo službo, ki sem imel, sem recimo, ko sem me tudi samega pustil v neki kliniki, pol, ki sem delal na različnih klinikah, sem tudi bil dost, bi lahko rekel, produktiven, smo šli, sem urejal neke stvari, sem porivil stvari naprej, sem, čeprav, ne, javna prava je zelo tako toga, pa, ampak se je kar veliko stvari premaknil pa naredil,
Če me pustiš, primer, če bi pa nekdo rekel, da imamo zdaj pa tole narediti, ne vem, če bi se to zgodil. Tako da moja, mislim, meni edino logična rešitev je bila zame in v bistvu tudi tako, kot sem sam čutil, ne, je to, da je v bistvu greš na svoje, delaš stvari po svoje, sam krojiš svojo usodo oziroma sam si tiste naloge dnevno nalagaš in ne gre toliko mogoče za odgovornost, da moraš nekomu nekaj odgovarjati, pa nekaj, ampak dejansko, ne vem, tako organsko ne prenesem, da mi nekdo nekaj da za narediti. Po drugi strani sem, pa vem, da sem lahko zelo produktiven, če sam nečesa se lotim. Ne. Čista zadnja klinika, ki je bila nevrološka, vem, da recimo jaz sam sebe relativno dobro poznam, mislim, se spoznavam iz leta v let še dalje bolj, ne, to je proces vedno kontinuiran, ampak jaz vem, česa sem sposoben, ne, in recimo na zadnji kliniki pa to bilo pol tako, ne, da jaz pa nisem recimo za neke stvari, pa si, pa nisi, pa si, pa nisi, pa malo kontra proti te, pa tako. To je, mislim, ne, zagravža se ti pol vse zgubi, tako da je bil v bistvu zelo še malo lažji ta pol prehod, da pač rečem hvala lepa, adio, grem jaz pol na svoje, ne, tako da, ampak to sem si zmeri želel in to sem pol tudi naredil. Ne. Zdaj v bistvu, če pogledaš nazaj, zdaj nekaj časa si že podjetnik, pa če zdaj pogledaš pač ta čas, ko si podjetnik, pa prej. Recimo, je to nekako, kakor si si predstavljal, da ko bo šel na svoje pot, da bo to tako nekako? Boljš. Boljš. To pa res, to se pa res sliši. Čeprav, ne, če se človek fokusira na negativne stvari, se pravi, da bi se ukvarjal sem s tem, ne vem, za slovensko zakonodajo in za vsem skupaj, omejitvami, ki obstajajo, pa lahko zmeri in vedno rečeš, tega se ne da, to se ne more, oni mi bojo prišli, to mi bojo pobrali, zmeri je to. Ne? Ampak to so vse na koncu izgovori, da nečesa ne narediš, zato ker je težko narediti dejansko korak v neko smer. Zmeri se da in vse je težko, ampak jaz recimo, ko sem imel v glavi neko vizijo, kaj dejansko hočem narediti in ko greš v bistvu čez, ko se vržeš v, dejansko, ko bi rekel, v prepad, čez unrop svoje cone odobja, ne, se začnejo dogajati neverjetne stvari. Ker vse se poklopi, ker vse se zgodi, ker vse se dogaja v pravi smeri, to je bila sicer moja izkušnja, ni vedno tako. Ne. Jaz sem recimo dost analitičen, pa da recimo dost stvari vnaprej razmislim, pa naštudiram, koliko se bom kje obrnil, ampak velik dela je. Mislim, dela je dejansko tist, kar sem prej delal v službah, je zdaj dela krat 10. Ne? Ker moram vsako stvar sam odločiti, naštudirati, ugotoviti, raziskati. Ne? Sam na meni je vse, ne? Ampak in vsa odgovornost je vedno na meni. Se pravi, sam to je pa tudi tist plus. Se pravi, ne vem, se pravi, podjetništvo enostavno ni za vsakega. Si ali pa nisi. Pritiski so lahko zelo veliki. Odločitve so lahko zelo pomembne, ne? Na dnevni ravni imaš 100 mikro odločitev, kako nekaj se obrniti, kako nekaj postaviti, kako neko ceno, neke fitness karte določiti, ali odpreti oba fitnessa, ali ne, ali ne. Milijon enih stvari, zakaj, kako, ne. In to recimo pa mislim, včasih edino to, ne, me malo skozi ta cel proces žalosti, ali pa kako bi rekel, sem razočaran, ne. Koliko v bistvu pa ljudje izkoriščajo, ne? Se pravi, vse jim daš in ponudiš super ceno, ne? Dejansko sem šel v svojo ceno, prej je bila sicer cena karte sploh vse onci recimo dražja, jaz sem ceno spustil, odpreš v bistvu 24-urni fitness, se pravi, imaš na voljo, kadarkoli greš, lahko tudi večkrat na dan, pa v bistvu imaš pa tiste razno razne izkoriščanja, pa zlorabe, ki se dogajajo, pa take stvari, tako da to je pa kakšna taka stvar vmes, ki te malo takole, ne, potre, ali kako bi rekel, malo, ne, ampak po drugi strani je pa dost tudi drugih stvari, ki so zelo, zelo super vsak dan, ki se dogajajo, ki dobivaš, ne vem, nove ljudi, nove frende spoznavaš, ne vem, ljudje ti širijo obzorja, ki se recimo takole tudi s kakšno starejšo gospo, ki je pogovarjam, ali pa, ki, mislim, zanimivo, no, v glavnem. V bistvu, konc dneva lahko rečeš, da ima tako, v bistvu, če si tako, da imaš ogromno pozitivnih stvari tudi pol. Ja, in to je, mislim,
Je hec o tem, ko gledaš na cel life. Jaz se tudi še zmeraj učim. Se pravi, lahko gledaš na vsako stvar zelo negativno, pa rečeš, to je narobe, ono je narobe, ta mi ni všeč, ne vem, ne. Po drugi strani pa zmeraj obstaja tudi druga opcija, pa zakaj ne bi se dejansko fokusiral bolj na drugo opcijo, ne. Ker, mislim, life je, življenje je stvar odločitev, ne. Ali boš se odločil, pa boš tako gledal, sivo, ali boš gledal barvno, ne. Stvar odločitve, tako da, sej, je treba na dnevni ravni to delati, ne. Ne, ker smo sicer naučeni nečesa, imaš neke vzorce, neke navade, ki jih je treba vsakodnevno razbijati. Ampak tako je, ne, jaz raj vidim, da res na konc dneva vidim, pa se naučim kaj, pa grem sicer zmatran spat, ne, ampak... Imaš pa neko zadovoljstvo oziroma imaš nek... Ja, ja. Kakšne komentarje, ki so pol, ne, ti dajo tist, ja, malo. Ti dajo tist boost pol spet, ne, da si na pravi poti, da večina ljudem to koristi, kar počneš, in da si prinesel neko pozitivno in neko dodano vrednost v okolje, to je tist pol na konc, kar, ne, je to. Pa veliko, oziroma to, ne, prej sem bila na podjetniški poti, oziroma, kolikor te razumem, velikokrat praviš, da v bistvu ljudje gre iz napačnih razlogov v podjetništvo, ne. Se pravi, zaradi denarja, zaradi čisto nekih razlogov in potem jim to se skrb nekako dol pade, ne. Jaz sem šel dejansko v studio Vitaja, fitness za ženske je bil ustanovljen kot prva ideja, prva stvar na podlagi tega, ker sem opazil, da se ženske nimajo kam dati. Se pravi, da sem hotel rešiti težavo, da bojo imele neko okolje zase, varno, da jih ne bo kdo gledal, pa da bojo tle pač tiste, ki so, ne vem, nesamozavestni ali karkoli že, pač so se težave, nočeš tam, da te nekdo gleda v ogledalo, ne vem, karkoli, da imaš plat zase, pa da dejansko je pod eno streho več stvari, da imamo tudi skupinske vadbe, ker prej je bilo, recimo, so bile različne stvari, tako, razparcelirane, vse posotne, ne vem, po nekem gasilskem domu, v neki garaži nekdo nekaj dela, tle pa pač taka uradna, velika stvar, ne vem, na veliko res delamo dobro, pa čim več, in da imajo neko svoje okolje. In v bistvu iz tega vzgiba sem šel, ne. Nisem šel zaradi denarja, ker če bi delal zaradi denarja, ker kalkulacija se sploh ni šla skupaj, in sem šel dejansko na rizik, tle, kar se tega tiče, v bistvu z nekim pozitivnim upanjem, da pa bo, ne. Tako, ko greš, ko narediš prvo podjetje, ko narediš prvo idejo, realiziraš prvo stvar, je res, tako, no, malo greš tako z glavo skozi zid, malo se vržeš nekam, kada bi rekel, se vržeš iz letala dol, pa ne veš, ali imaš padalo gor, ali ga nimaš, ne, ali bo, ali ne bo. Po mes dejansko krojiš zadeve, ampak če bi pa šel dejansko iz vzgiba denarja, ne, bi pa bil fail že v štartu, ne, z napačnim razlogom greš v to noter, itak se zadeva gradi s časoma. Tako da, ne vem, velika večina ljudi v današnjem času sigurno, pa tudi prej, vedno in tudi verjetno se še bo naprej dogajalo, da pač velika večina sigurno gre v neki, ne, da bo nek super biznis, pa da se neki veliki denarji obračajo. Tle ni nekih velikih denarjev, tle v bistvu gre za to, za pomoč večinoma ljudem, pa tako, da so vse stvari pokrite, da se vse izide na konc, pa smo vsi srečni, ne. Tako da... Ja, no... recimo okolje. Kako bi pa rekel, da je pa recimo na tebe vplivala pač okolica, v kateri si gor rastel? Zelo pozitivno, zelo negativno? Tako kot sem prej rekel, Sevnica in okolica in tle okolj, ne vem, pa nasplošno bi rekel, Slovenija že tako ni neki, če bi tako posplošil, pa neko širšo sliko bi tako rekel, zelo smo, ne, hlapci na svoji lastni deželi in temu sledijo tudi vzorci in navade, ki jih imamo. Vse to pa tam vsi pozitivno tako, ampak nasplošno bi rekel, da smo zelo tako nekako oskogledni, pa pesimistični, pa to se ne da, ono se ne da, vse je narobe. Tako da okolje bi rekel definitivno, pa če gledam še recimo za podjetništvo, pa države, pa spodbude, pa davki, pa papirologija, birokracija in vse te stvari, tudi slučajno ni nič kaj spodbudnega, ampak kako sem prej rekel, lahko je to dosti dober izgovor, da nečesa pol ne narediš, pa ostaneš v tisti svoji šiti službi, ki jo imaš, ne, pač jo, ne, tudi če ti ni všeč, pa nek priliv je, pa živimo, ne, od tega, pa pač jambraš cel življenje, ne, ali pa dejansko rečeš, lej,
Ne? Eno življenje imaš, pa dajmo nekaj narediti iz tega. Ne? In jaz raje grem v to pot in pač probaš. Ne? Sej je na dnevni ravni, se kakšen zid zaletiš, ne? Pa negativizem pa to, ampak okolje je pa tako. Ja. Treba očala treba zamenjati. Ne? Pa gledati stvari malo drugače, ker v vsakem okolju, v vsaki zgodbi so tudi kakšne pozitivne stvari, upanje in optimizem in tako naprej. Brez tega pač ne gre. Ne? Če tega ne vidiš, pa je brez veze, da se česar koli lotevaš. Velikrat te slišiš, recimo, ko rečeš, da kar misliš, to si. Da to malo... Še dodatno razložiti. Tako. Velikrat to govoriš, ja. Ampak ne, ja. Malo to. Pa sem tudi že parkrat vmes malo nakazal. Ne? To je tist. V bistvu, vse, kar smo se do zdaj pogovarjala, kaj, s čimer koli si glavo napilaš, od rojstva dalje. Ne? Imajo recimo do določene starosti imajo starši vlogo, ne vem, babice, strici, ki te za lice vlečejo in ti govorijo razne stvari. Tista primarna okolica, ki je pol tudi zraven, recimo jaz sem tudi v bloku živel, pa ne vem, ko smo se otroci zunaj igrali in to recimo pol vpliva na te definira v neki smeri. Pol osnovna šola, srednja šola, faks, vse kar. In pol recimo tudi partner izravn in vse in dejansko vse te stvari te definirajo in zdaj ne, v mestu tudi recimo te potegnejo, ne vem, v neko smer, ne, si, mislim, v neko mentaliteto, naprimer, če je v tem okolju pač vse narobe ali pa vse dober, ali pa ne vem, da imaš recimo zraven kolege pa starše pa vso podporo zraven, ko ti reče, ne vem, to se ne da, ne, tega ne moramo, Pa imaš pa še medije, ne? Če se dotaknemo medijev, ne? Pa sploh cela galama pa štala se veš. Ne? In v bistvu si, kar misliš, je mišljeno to, da enostavno moraš ugotoviti, res si vzeti čas zase, ugotoviti, kdo si, kaj si, ne tist, kar so ti ostali rekli, da si, ne? Ampak res tist, kar si sam, kar čutiš, da zakaj si narejen, ustvarjen. Ne? Če ti nekdo skozi govori, ti pa ne boš matematik, ne? Ti pa ne vem, nimaš tega, ti ne razmišljaš logično, ali ko greš na faks, v bistvu te usmeri v neko tako smer, ki ni temu. Ampak ti v bistvu še zmeri čutiš neko željo potem. Ne? Čakaj malo, pa mislim, moraš si naliti sam sebi čistega vina. Pač, zakaj ne? Ne? Če so ti vsi drugi govorili, da mogoče ne, ali pa da to ni dobro zate, ali pa mogoče ne bo dobro za njihovo zonanjo podobo. Ne? Moj sin pa je pa umetnik, ne? Mi pa nočemo recimo umetnika, mislim, to je karikirano, ne? Ni to zdaj realno bilo tako, ampak moraš ugotoviti, kdo si, kaj si in delati na tem. In v bistvu, ko ugotoviš to, kdo si, kaj si, potem v bistvu svojo glavo naprej pumpaš v tisti smeri, delaš v svoji smeri naprej, se pravi, ne vem, če rečem, bereš tiste knjige, ki te zanimajo, ne vem, si širiš obzorja v neki smeri, ne vem, družiš se s kolegi, ki ne, iste ptice skup letijo, se pravi, se družiš s kolegi, ki te podpirajo in ti prinesejo kakšno dodano vrednost k temu, k tisti tvoji zgodbi naprej. Tako da, vse te misli, vse te stvari, ki se ti dogajajo pa v glavi, v bistvu štejejo na to, ker ful, bi rekel, slabo še dojemamo, ful slabo dojemamo svoje možgane, ne, svoje misli, oziroma ne dajemo toliko pomena velikega, kakor dejansko je. Se pravi, če ti razmišljaš skozi v eni in isti stvari, ne, ves čas se ti bo slej, ko prej zgodila. Zato, ker tist, kar imaš v glavi, se na hormonski in kemični ravni v bistvu pol tudi fizično na telesu manifestira in dejansko te vse skupaj pol vleče, ne hote, mislim, hote, ampak ja. Ko podzavestno bi rekel, no, bolj te vleče v tisti smeri. Ne, in če imaš ti ves čas slabe misli, te bo dejansko potegnal ven v... ne, če imaš slabe misli, te bo dejansko potegnal v neko sfero. Ne. Enostavno, ko bi rekel, glavo si moraš napumpati, razmišljati, dati informacije, ko si daš v glavo, morajo biti take, ki te pripeljajo, ki hočeš, da te nekam pripeljajo. In to je tist, kar je. Ne. In to recimo velika večina ljudi še zdaj ne razume, ne, in potem si pumpajo glavo v bistvu z mediji, z novicam, ne, kar je pa najslabše. In potem vidiš vse stvari tako, nasplošno slabe, ne,
vse je narobe, nič se ne da. Ne? Če pa po drugi strani bereš pa nekoga, ki je pa uspel, ki pa dela, ki pa mu gre, zakaj ne bi raj to bral, ne? Zgodbe o uspehu ali pa ne vem, če hočeš biti najboljši šahist na svetu, valjda boš bral, ne vem, taktike, strategije, ne vem, vse te stvari, zgodbe o uspehu naprej, ne boš bral, ne vem, kukrat je kdo padel, pa se šaha ne da igrati, pa ne, naprimer. Tako da, te informacije, ki si jih daš v glavo, so zelo pomembne, ne, in v bistvu te misli, ki imaš, si to, kar si, kar imaš v glavi, ne. Vse, kaj pa smo druge ljudje, tist, kar imamo tlele noter, ne, med teh 15 cm med ušesi, ne, tako da, to je to. Pa zdaj še tam, da še počas zaključimo zadevo, vizija za naprej. Vizija za naprej. Ideje imam razno razne, od tega, da se že en del neke stvari novega podjetja, nove zgodbe dogaja, tako potih pa v ozadju. Pa po drugi strani mogoče primarno še zmeri razmišljam o tem, da bi ekspandiral 24-hour gym, King's Gym, se pravi, da razširimo to zadevo za naprej ali kot franšizo ali kot lastne celice, ki jih bomo naprej ustvarili in zgradili, tako da, ker je dobra zadeva, tako da na tem, nekje na tem bom delal naprej. Ok. Pa preden te čist spustim z rok, ker te je težko dobiti. prej sem te vprašal, kdo je Klemen. Uh-huh. Zdaj mi pa v enem stavku povej, kakšna oseba si. V enem stavku. Nekdo si, ampak kakšna oseba si. Predobra. Sam to. zato, ker me pa kdo izkorišča, ampak tako pač je. Mislim, ne, neka genetika, ki jo imaš v zadju, pač, kako se reče, neke vzorce globoko zasidrane, pač to tako je. Jaz nikoli nisem recimo, ne vem, škodoval nekomu ali ne vem, šel proti komu ali karkoli. Tako da, ne vem, poskušam delati v vseh stvarih in gledati stvari na pozitivno, tako da, tako to je. Prav v bistvu na kratko, niti ni bil stavk, ampak je bilo v bistvu sam beseda, predobro. Predobro. To je to, ja. Ok. To je to, evo, lej. Hvala za sodelovanje. Hvala tebi za vprašanje. za vaš čas. za hudo mučno vprašanje.